Spoštovani, danes v studiu gostimo profesor Kristijana Gostečnika, s katerim se bomo pogovarjala o fazah pred ločitvijo. Pozdravljeni. Dobar dan. Profesor Gostečnik. Zakaj se dejansko ljudje še sploh obadajo drug z drugim, če se dejansko nimajo več radi v fazi ločitve? Ljudje se seveda tam potem grejo najrazličnejše vojne. Ne? In je to nekaj, kar je tako strahovito, žalostno, bomo rekli, ne tragično, ker vsi nosijo s sabo eno globoko razočaranje, velik gnev, jezo, bes, žalost, da jim nekaj, kar so verjeli, ni uspelo. Da enostavno so nehali verjeti v njihov odnos. Pa zakaj je to tako pogosto v današnjem času? In potem ne, tako, in potem oni seveda zaradi tega, ker tega ne morejo enostavno preboleti, ne, začnejo stare vojne, ne, in stare sekire izkopljajo na novo. In to, kar pa vi sprašujete, kar je seveda bistveno, ne. Zakaj toliko teh ločitev, ne? Ljudje danes smo nekje navajeni, da nismo več v tisti fazi preživetja, da bi morali nujno živeti skupaj, ne. Nismo pa še prišli do tega, da bi vedeli, da je treba za odnos garati, da se je treba za odnos odločiti. In mi samo pričakujemo, da nam bo nekaj najlepšega, da bo najbolj razumevajoč človek ravno ta partner, da bo partnerka vedno ljubeča in nežna z nami, ne, in da bo zmeraj skušala biti ob nas in nas razumeti in da bo partner zmeraj vse razumel, da bo tudi on njo upošteval, da bo z njo skušal biti naprej. In potem, ko se to ne zgodi, enostavno reče, smo tako razočaran, sploh nisem vedel, da si ti takšen, nisem vedela, da si ti takšen. To je nekaj, kar mi dva nismo pričakovali, to je nekaj, kar se je nama zgodilo, pa smo razočarani, to se ne bi smelo zgoditi, morda nismo ta prava, ne. Takšne ideje začnejo gojiti, ne, in potem seveda si poiščejo veliko krat nekakšno razumevajočo dušo, ne, ki vsaj za en trenutek razume, ne. Potem je seveda iz teh afer ponavadi potem pride do malo globljih odnosov, ne, če so še kakšni otroci po sredini. In se hitro zgodi. Ljudje v bistvu potem živijo, danes lahko preprosto rečemo, nezaveden zakon. Ni to nekaj, kar se zavestno odloči, ampak se kar dogaja. Ampak zakaj pravite o bolečini, stiski, ki jih pač tam skupaj doživljamo? Zakaj je potem ločitev še težja? Oziroma vojne po ločitvi še na nek način večje? Zaradi tega, ker ti ljudje ponavadi tudi ne izgubijo glih vsega. Ne? Tam je samo najprej ena taka čustvena ločitev, ne, ki je pač pogojena z razočaranjem, veliko krat je pogojena z žalostjo pa kakšnimi težkimi dogodki, ki jih zaznamuje, ne, da nekdo enostavno odide, ne razume, se ne zanima, živi eno svoje življenje, ga briga za drugega, ne, se vrže v delo, vrže v kakšne prijateljstva, začne živeti čisto na svoje življenje še izven. Potem, ki je posvočen s tem, da nekdo se pa odloči, da bo izstopil, pa nastane velike težave, ne. In potem se maščujejo, ne, in potem se začnejo te taktike, kako bodo drug drugega še bolj prizadela, ne, na osnovi tega, koliko sta ona dva prizadeta. Pa je sploh smiselna pol ločitev? Če se potem na nek način še ja, dalje se barbata. To se v sodobnosti veliko sprašujemo, zlasti glede na to, da se ti ljudje potem poročijo na novo in se jih tam, če se jih je prej 40% ločevalo, se jih potem 60%, ne. Ker nekaj v odnosu moraš razrešiti, ne. Dokler odnosu ne razrešiš najbolj bistvenega, kar se reče, da si ti moški in ti si ženska in da se mora ona dva odločiti, da bo se drug ob drugem rasla, ne, in skupaj ustvarjala odnos. Če se ona dva do tega nista prišla, nista tega odločila, potem ponovno iščete nekoga, ki bo izpolnil njune potrebe in želje in ugodil se njihovim tistim skritim potrebam, ne, ki jih včasih niti ne izgovarjata. Ne. Tako da je to vprašanje zelo, zelo na mestu. Ne. Počasi prihajamo do tega vsi, da v bistvu, če se že odloči za odnos, ne, kar mislim, da je danes če dalje težje, se sploh odloči za odnos, da ogromno ljudi živi ločenih, sploh niso poročeni, so že ločeni, predno so se sploh spravili skupaj, že živijo. Pravi se sploh ne odločijo za odnos. Se ne odloči več, ker je ta globalni strah pred to zavrženosti oziroma razočaranje tako velik, da enostavno se tega niti ne privošči več. Ne. In dokler se seveda ljudje ne odločijo, da bodo res skupaj nekaj gradili, ni zakona, ker mi dva človeka na tem vesolnem svetu nista enaka. Mi imamo polno teh raziskav, ne, da so dobili milijonski numer, 6 milijonov ljudi in so jim dali vprašalnike, niti dva nista
približno si enaka. Pomeni, da smo se tako različni, smo tako enkratni, da vse posod, kaj hočem povedati, vse posod moramo graditi nekaj skupaj. Dva, ki gradita tretja, torej odnos. Hvala za ta del. Če se mogoče vrnemo še na čisto otroško dimenzijo doživljanja teh ločitev. Kaj otroci tam doživljajo? Otroci so pa žrtev. Ker v bistvu družina nikoli ne razpade, trdim jaz, ne. Družina vedno ostane na neki način skupaj. Vedno sta tam oče in mama, ne glede na to, kaj se z njima zgodi. Ne glede na to, se ona dva ponovno poročita, odideta, umreta, enostavno zgineta z površja zemlje, še zmeraj ima otrok, enega očeta in eno mamo in ona dva imata tega otroka. Ne. Torej so vedno ostane družina. Ne. In za otroka je to seveda čista katastrofa, da kar naenkrat v nekaj, kar je on veril, da mati in oče bosta vedno ostala skupaj, da tega ni več. Po drugi strani je pa tle seveda to otrok ne more nadzorovati, ne, to ni v njegovi domeni, je pa nujno, da ta dva starša ostaneta starša. To je pa sigurno njuno odločitev, če nista mogla kot zakonca ustrajati, da starša vedno ostaneta, ker drugega starša ne bo, drugega očeta, ta otrok nikoli več ne bo dobil niti mame. In če se ona dva odločita, da vsaj v staršostvo sodelujeta in da sodelujeta na način, da drug drugega ne krivita, da drug drugega ne vlačita pred sodnika, ki ne bi bil otrok, da pri otroku ne iščeta zdaj nekoga, ki bo zagovarjal enega ali drugega, da pri njemu ne iščeta opravičila, ne pereta svoje krivde in umazanega perila, ki ga itak otrok že prej srkal. Če saj to zmoreta, da sta res starša in da ko je otrok pri njima, je res samo pri njima in da ne govorite o bivšem, bivši niti podrazno. S tem naredi otrokom ogromno uslugo. Kdo se pa naj odloči, kam bo otrok šel? Kjeremu staršu? Ja, to je vedno, vedno najtežje, ne? Ker zdaj otrok rabi oba in hoče biti z obema. Ponavadi pač to potem, če so otroci, če jih je več, da grejo prek mame, ne? Ker mati je letle, če so mlajši otroci, pač nekdo, ki pač otrokom je bolj blizu, vsaj ko so mlajši. Ne? Otroci pa se potem že tam pri 9, 10 odločajo dan sami, torej imajo tudi svoje mnenje lahko. Ne? In je zelo zanimivo, če gledamo, kam se odločijo, gredo ponavadi živeti tistemu, za katerega se bojijo, da bodo zavedno zgubili. Recimo punce pri 13 bodo rekli, jaz gledam rajko očeta zaradi tega, ker pri mami je nevzdržno, pa ni nujno, da je nevzdržno, ona se samo boji, da bo očeta zavedno zgubilo, oče, mamo bo itak ostala. Ne? Ali pa mamo dobi novega partnerja in otroci to težko prenašajo in grejo kaj očeto živeti. Ne? Se delijo ti otroci in je do njih totalna krivica to. Ne? Hvala, Kristen, za ta del. Mi si pa skupaj pogledamo, kako dejansko to zgleda čisto v vsakdanjem življenju oziroma na kjer način se naj pač z otrokom pogovorimo oziroma kako se naj starša pogovorita, da bo ta ločitev čim manj stresna za njega. Poglej, dragi Miha, mi smo se danes tle pač odločila, da ti moramo nekaj povedati, se ti tak že to vse veš, ne. Meni je malo narodno to pripovedbati, se veš, tvoja mati, ne. A lahko si direktor. Je, kaj se je dobila? Se je tako na glas pogovarjala, da je bilo res težko preslišati te tvoja stvari. Tvoja mati si je dobila drugega tipa, se je tak nikoli ni bila zvesta, ne. A lahko pustiš moje zasebno življenje v primeru? Miho je treba razložiti, ne, da bo vedel, za kaj gre. In ti kar povej, a si pripravljen kaj pomagati svojemu sinu? Torej, Miha, glede na to, ne, bom se jaz zdaj... Kjer nam ustal, šel bom. Glede na to, Miha, da je ona popolnoma nesposobna, bom jaz na sodišču skušal dobiti vsaj to, da bom imeli deljeno starševstvo. Seveda, to je pa vse, kar znaš, ne? Kupa tam enega odvetnika, da ti ja. Naredi eno smago. Mislim, kdo me je pa izdal, by the way, ne? Kaj, kdo si je pa dobil čem, novega? Kdo si je ja, pa, kdo si pa ti je... sploh prisoten? Veta, Mir, jaz sem jo največ poslušal. Miha, vse je v redu. Ne, ni nič ni v redu. Vse je na robe. Ka bi vsaj to rekla, da je vse na robe. Seveda bi je, Miha, to imaš prav. Ona je bila nezvesta, dobila si je drugega tipa in je odkole. Ne? Ti pa sam težit znaš tle, oba no, sta vesna. No, kot jo imaš pa ti, pa una tajnica, pa ta druga tajnica, pa tam na ta drugi enoti ima še eno tajnico. Ja, to so samo ženske, ne? Ti so pa jaz nobeno šel živeti, ne? Zdaj, Tamir, ka nam je zač tega poslušal, ka mi gre na bruhanje to. Očita pa ne rabiš, prav, kaj čist brez veze. Ma nobenega ne rabiš, tebe ne. Ker ona se bo še kakšnega dovlekla. Jerem, starje mami, kar vsaj pri njej je v redu, vsaj ona. Harem zima tvojih genov, ma kar moja in bo kar pri meni ja, stav. Potem pa res grozno, ne. Ja. Pa še on zgubljen. Ja. Poglej, Miha, nekaj se je med nama zgodilo, kjer ni povratka, ne. Nekaj.
Pač midva sva se nekje odločila, da ne bova več skup živela. Ne? Pa zakaj? Ti boš pa vedno najen. Zakaj sta tako bedna, da ne znata teh stvari tvoje oče in... urediti? Midva bova zmeraj tvoja starša. Ma nič ne bosta, jaz nočem imeti, nič ne. Tebe ne, tebe ne, benga več. Da bi ti rad, da mi ostanemo skupaj, ampak ja, to, kar se je normalno, to je družina, ne pa kar neki. Zdaj, midva bova skušala biti tole skupno starševstvo, kot rečemo, ne? Tako da boš en teden pri mami, en teden boš pri meni. Ne, ne bom nikjer. Ja, živela bova zelo blizu skup nekaj. No, to bomo še videli. Čim dlje ja, narazno pa je to. Torej, pač bomo morali lahko in proči, to in permeni, to na nek način, da bo lahko isti šoli ostal, ne, to je. Ja, absolutno, tega ne boš nič menjal. Prijatelji ostane, da, tudi midva bo ostala. Ker da ne vemo, še nisva še lih se dogovorila, ali bomo to stanovanje bo imel eden ali drug, ali bomo to prodali, pa bomo imela sam briga, svoje. Ne, kaj mi to vem, je za odvetnike, to se vam midva zmenila. Ja, to se vam midva zmenila in hvala, da si to rekla. Ne. Ti boš pa vedno najnjivo obidva skrbela zate vsakem tednu, tako bomo videli, kaj še bo. Sam da veš, da obidva bo vedno tvoje starše, ne glede na to, kaj se bo z nama zgodilo. Vama je itak vse en. Ne, zate in nama ni vse en. Meni ni vse en, Miha. Ampak to soče, jaz bom tebe vedno imel rad kot svojega sina. To, da se midva pač zaradi najnih razlogov pač odhajava, ne, nima nobene veze s tabo. Pa ma, vse je narobe. Ja, če ne bi vidva skupaj ostala. In se razla, kakšne posledice ima to tudi zate. Med nama pa je vse narobe, to pa je res, to si pa zelo pravilno gotovo. Se bomo tle še pogovarjali. Ja. Bomo videli, ne vem. Ok, Miha, samo to, da veš, ne. Hvala. Kristjan, kaj otrok doživlja v tem odnosu med staršema, ko se ločujeta? Otrok je tle vedno žrtv. Veliko krat ti starši sploh ne znajo več nobenih pravih razmejitev zaradi njihove ranjenosti, njihove globoke prizadetosti, ne znajo obdržati nobenih razmejitev. Ne? Namreč, da bi vsaj osnovno higieno držali, ki se ji reče, da bi starša se med sabo pogovorila, kaj se je med njima zgodilo. Ne? In da je mogoče, to odrasla scena. Ja. Če mogoče čisto konkretno vprašam, kaj Miha v našem posnetku doživel tam? V prvem delu. Ja, Miha je tam doživel, da je on v bistvu sploh ne šteje. In da se zdaj mi preigravamo tam nad njim in da te odrasle scene, ne, torej butamo na njega, če on grega soseda in soseda poslušati, kako se krega, tam mu slabo postane. Ne. Da se bo njegova starša, ki so njegove ikone, ki je vse, kar on ima, kar pozna, gre se tako grdo obdelovati, ne, in se drug drugemu učitata nemogoče stvari, vse od perverznosti do nezvestob, do teh spolnih, ne vem kateri že eskapat, ne, kar se znajo povedati, ne, do nezvestobe in kdo je poniža drug drugega pred otrokom je najhujši kriminal, kar ga ona dva lahko naredita. Ne. Ker otrok ne more od tam dalje nobenega več spoštovati, to, da nima nobene varnosti, nobene zavarovanosti, itak jasno tam iz teh scen. Ne. Najhujše pa je, da on oba zgubo. Ona dva nista se kregala kot mož in žena, ampak kot starša za njega. Za njega sta vedno samo starša. In to, kar imata ona dva, če lahko ona dva prihranita zase zaradi sebe. Ker tudi, če mami dokaže ali oče dokaže, da je mama bila nezvestna in da ga je varala in da je imela druge moške, ali ona dokaže, ne vem kaj že njemu, otrok tega sploh ne rabi. On tega noče niti poslušati. On hoče sam vedeti, a je še kdo tam, da mu lahko, jaz sploh še zaupam, da je varno pri njem. Pa se da, na primer, da starša otroku na en sočuten, koristen način razložita? Absolutno se da. Absolutno se da, samo ona dva se morata najprej odločiti, da ona dva tisto svoje perilo, ki ga pereta že leta in leta, ne, ohranita zase, pereta zase. In otroko povesta, midva bova vedno samo tvoje starša, nama je žal, da nama ni šlo, so tudi midva razočarana, da nismo zmogla, ampak to je najin problem. Pa se na primer vedno imela rada. Ja. Pa se na primer otrok lahko umiri, če mu na takšen način povesta. Torej, otrok se nikoli v polnosti ne more umiriti, ker je vedno razočaran, tako kot sta tudi ona dva, da ima, se ni izšlo. Je pa seveda za otroka veliko bolj pomembno v tej fazi, da on ve, da bo oba ohranil, tudi če ne bosta skup. Se bo umiril, ne do tiste polnosti, ker tega se ne more nikoli umiriti, ker to je pač v naravi otroka, je, da ostaneta skupaj. On hoče imeti starše skup. In že, če nista, potem bo pač moral to sprejeti, mu pa ni enostavno. Ne. Kakšne so pa, na primer, daljnoročne posledice za otroka,
iz takih družinskih okolij? Torej, nihče ni prerok, ki bi znal to povedati, ne. Vemo pa, da pride v otroka ena nevarnost, občutek, da nihče ne zdrži. Otrok doživlja, da v njem nihče ni zdržal. Otrok bo potem seveda zelo pazil, kaj je zvestoba in kaj ni. Otrok bo šel v svet z enim strahom, a sploh ljubezen še kje drži, a imeti rad pomeni, da se potem tudi zvest, a pomeni imeti rad, da potem tudi ustraješ z nekom, a si pripravljen tudi kaj potrpeti zaradi tega, ker imaš rad. To otrok nosi v svet in ga veliko krat zelo zvija pri vseh teh odnosih, ki se poznajo, on vstopa vanje, ne zaupa in bo težko zaupal. Da se bo tudi on ločil kasneje. Ali pa se sploh ne bo poročil, ne? Ni pa nujno, lahko se pa odloči, da bo po njem imel popolnoma drug zakon in ogromno jim uspeva. Kako naj, na primer, to otroci naredijo? Pravite, da se pač lahko odločiš in da ti uspe v zakonu, na kaj način? Ti otroci zelo drugače potem zakon dojemajo, veliko krat, ne. Seveda imamo vse mogoče primere vsega tega, nekako v bistvu ponavljajo isto, kar so njihovi starši naredili, še oni naredijo in imamo potem cele generacije ločenih ljudi, ne, ločenih matih, samohranilk in očetov, ki jih ni nikjer, ne, tega imamo vse posod danes po naši ljubi deželi. Če pa smo na pozitivni strani, ne, kar se če dalje več tudi dogaja, ne, se ti odločijo in so zelo, zelo resni, zelo drugače resni, kot so bili njihovi starši, ki so se pozneje ločili, ne. Se pravi, da zaradi tega niso prikrajšani? Prikrajšani so, znajo pa iz te prikrajšanosti nekaj narediti, nekaj pozitivnega. Z te bolečine, ki je tam, ne, bodo nekaj naredili. Ne. Rečejo, kar ne ubije, ojača. Te naredi močnejšega. Ne? Te naredi močnejšega, ja. Kristjan, hvala za vse te besede. Kaj bi nam za konec še podali oziroma katero misel bi nam podali za konec za vse tiste, ki so v tej fazi ločitve? Vse tiste, ki so v tej fazi ločitve, ne ohranijo svoje dostojanstvo. To je najbolj pomembno. Se pravi, ker ne bodo z nobenimi grdimi besedami, obtožbami, obsodbami nečesa rešili. Samo še bolj ranijo sebe in svoje dostojanstvo zgubljajo. Drug pred drugim, zlasti pa pred otroci. Da čisto pri sebi predelajo, ja, te stvari. Ja. Pa se to dejansko da. Uh-huh. Ogromno primerov, je pa ga ranje. Spoštovani profesor, hvala za vse te poučne besede, ki ste jih dali. Vam, spoštovani gledalci in gledalke, pa želim čim manj najprijetnih izkušenj glede ločitve in odnose tisti, ki rešuje. Hvala.